Jaz bi se mojim dragim rešiteljem še enkrat iz vsega srca zahvalila, da so mi rešili življenje. Bi so pogumni, srčni, res dobri. Obenem bi se zahvalila še moji sestri, ki mi je vedno skozi stala ob strani. Gospod predsednik, vam pa se zahvaljujem, da ste jim podelili to priznanje, ker so si ga res zaslužili. Najlepša hvala vsem.